Danes se peljem k tatu mojstru, nov tatu. Od mojega zadnjega je cirka malo več kot eno leto. Očitno dovolj dolgo, da me spet zagrablo, da si naredim enega novega. Evo, po več kot 5 urah matranja. Nisem si mislil, da bo trajalo več kot 5 ur. Moram priznati, da je na koncu kar fajn. Že bolelo, ampak sem kar zadovoljen. Evo, na poti domov.